pri samem oblikovanju smo se ozirali na pisave, ki so uporabljene v označbi v prometu, ker to so pisave, ki morajo biti pač dojemljive z velikih razdalj in pač prepoznavne. Navdih pri vsem tem projektu je bil v bistvu zmaj, ta simbol Olimpije. In sva se v bistvu odločila vključiti te vizualne elemente, ki bi naj bi ponazarjali zmaja, ostrino, moč, krila. In sva jih v bistvu vključila v številke kot nek element, ki stvar vse skupaj personalizira in naredi pisavo ne neko pisavo, ampak pisavo za Olimpijo. Moram reči, da so bili še eni 3-4 dost konkurenčni predlogi. Ta od Elizabete in Luke je pa nekako v tem času najbolj sovpadal z idejo, kakšna naj bi mogoče Olimpija bila.